Spodbuja te jih te zadnje metre. Dajmo navijat. Pa iz Primorske Špila Kubik. Ki teče proti cilju. Žiga Mađar, bravo Žiga. Če bom tako le šel skozi, kakor gre zdaj le ga tali trdeč, bomo bil spredaj bil. Se pravi, se skozi pa to še malo moči da bilo to zapravljeno. Zdaj vse tega, da te tale je nekaj. Ja. Proti pa verjetno da bo bo še nekaj. Ne, ne, a je tu, a je ja tam. A je bilo?